Zdravo, moje ime je Mitja in v četrtem dnevu mojega 17-dnevnega potovanja po Združenem kraljestvu počasi zapuščam Anglijo. Iz londonskega letališča Gatwick sem zjutraj odpotoval na letališče Belfast, ki se nahaja na Severnem Irskem. Iz letališča pa sem se nato z busom odpeljal do mesta Belfast. Let sem imel ob 6:30 zjutraj, tako da sem prespal kar na letališču. Večino noči sem iskal ugodne nastanitve in destinacije za prve dni na Škotskem. Namreč, ko sem šel na potovanje, sem imel rezervirane nastanitve le za prvih 5 dni. Zaradi slabšega oziroma boljšega vremena sem malce obrnil vrstni red potovanja po Škotskem. Približno sem imel določene točke, ki sem jih želel obiskati in tudi način, kako priti do njih. A za maksimalni možen izkupiček se je vedno treba znati prilagoditi danim razmeram. Če si človek nekaj želi in stremi, da se mora zgoditi točno tako in tako, ta ne bo prišel daleč. Kvečjemu bo delal korake nazaj, ker se bo počutil zafrustriranega, ker mu v življenju nič ne uspe. Ne uspe pa videti lepih trenutkov, ki so se mu zgodile in zagotovo te trenutki še zdaleč niso samoumevni. Najlepše stvari in zgodbe se zgodijo, če pustiš življenju, da te vodi po poteh, ki jih ne poznaš. Mogoče se še dotaknimo izziva, kako priti do ugodne mobilne internetne povezave, ker zaradi Brexita več ni ugodnih cen za prenos podatkov v Združenem kraljestvu. Ker imam telefon, ki podpira kartico eSIM, sem si preko interneta kupil eSIM z 20 GB prenosa podatkov za 30 dni po Združenem kraljestvu. Paket, ki sem ga vzel preko aplikacije Nomad, me je prišel $21. eSIM sem brez težav uvozil v telefon preko QR kode brez obiska katerikoli poslovalnice. Paket sem kupil že doma, v Sloveniji. Klice in SMS-e sem imel aktivirane pri zdajšnjem slovenskem operaterju, prenos podatkov na telefonu pa sem imel preko eSIM-ke Nomad. Vse skupaj sem porabil okrog 13 GB prenosa mobilnih podatkov. Kjer je bil na voljo Wi-Fi, sem se seveda posluževal Wi-Fi povezave z VPN povezavo. 2 do 3 ure pred poletom sem šel lahko končno čez varnostni pregled za na letalo, tako da sem se lahko usedel v čakalnico, ki jo vidite na sliki. Zraven mene se usede možak, rekel bi, da je bil star tam okrog 70 let. Začela sva se pogovarjati. S svojimi prijatelji gredo na morje v hrvaški Split. Doma pa je bolj na podeželju, severno od Londona. Dotaknila sva se tudi takratnih razmer v svetu. Odgovoril sem mu v smislu, da menim, da smo v času tik pred drugo svetovno vojno, da človeštvo dela enake napake, ki jih je delalo takrat. Po mojem odgovoru je za trenutek bil tiho in odgovoril, da imam čisto prav. Ta odgovor me je kar presenetil, da ni v popolnosti nič ugovarjal. Celo se mi je zdelo, da mu je bil všeč moj odgovor, saj se je še bolj pogovarjal z mano in začel razlagati, kakšna je situacija v Angliji. Ta pogovor je bil eden od prijetnih presenečenj potovanja. Nato smo počasi šli do našega letala. Potoval sem z družbo EasyJet. Še zadnji pogled na Anglijo iz letala. In že sem bil nad oblaki. Posnetek iz zraka. Počasi smo se spuščali proti Irski.
Ta prizor me je spominjal na Irsko iz leta 2019. Zaigralo mi je srce. Preden nadaljujemo s Severno Irsko, bi rad namenil nekaj besed o Irski in samem otoku. Upam, da bom pravilno naglasil čim več irskih besed. Leta 2019 sem bil z družino na Irskem. Z avtom smo prepotovali cel južni del otoka, od vzhoda do zahoda. Za konec smo se ustavili še v Dublinu. Prelepa dežela z ozkimi cestami in nesmiselnimi visokimi hitrostnimi oznakami na ozkih cestah. Ljudje so zelo prijazni, pomagajo ti na vsakem koraku. Moja mama se je zaljubila v deželo do te mere, da smo postavili majhno hiško z imitacijo kamna in rdečih vrat, ki se pojavljajo na določenih območjih Irske. Vzhodni del otoka je bil bolj pod vplivom vikingov. Zahodni del je pa še v tem času kar neokrnjen od zunanjih vplivov. Kako je nastala Irska? Glede na knjigo Lebor Gabhal Éireann, ki pomeni knjiga o invazijah na Irsko, je zbirka pesmi in pripovedi v irskem jeziku, namenjena zgodovini Irske in Ircev od ustvaritve sveta do srednjega veka. Obstaja več različic, od katerih je najzgodnejšo sestavil anonimni pisec v 11. stoletju. Lebor Gabhal pripoveduje o tem, da je Irsko 6-krat poselilo ali zavzelo 6 skupin ljudi. Ljudstvo Kesar, ljudstvo Partholon, ljudstvo Mever, Firbolg, Tuatha Dé Danann in Miležani. Prve 4 skupine so izbrisane ali prisiljene zapustiti otok. 5. skupina predstavlja irske poganske bogove, medtem ko zadnja skupina predstavlja Irce oziroma Gale. Zagotovo pa imajo pesmi in pripovedi priduh krščanstva, saj so bili ravno menihi tisti, ki so te pripovedke zapisali na papir. Prvi ljudje, ki so prispeli na Irsko, je vodila Kesar, hči Bi, sina Noeta. Rečeno jim je bilo, da naj gredo na zahodni rob sveta, da bi ubežali prihajajočemu se potopu. Na pot so se odpravili s 3 ladjami, vendar sta se 2 izgubili na morju. Pristanejo na Irskem, v zalivu Bantry Bay, 40 dni pred potopom. Edini preživeli so Kesar, 49 drugih žensk in 3 moški, Fintan, Bi in Ladra. Ženske so enakomerno porazdeljene med moške. Vsak si vzame eno tudi za ženo. Fintan vzame Kesar, Bi vzame Barfint in Ladra vzame Albo. Vendar Bi in Ladra kmalu umreta in Ladra je prvi človek, ki je bil pokopan na Irskem. Ena od verzij je, da je Ladra umrl zaradi preveč žensk. Ko pride potop, Fintan med moškimi edini preživi. Fintan je bil zgrožen nad možnostjo, da bo moral sam poskrbeti za 50 žensk. Zato je pobegnil. Kesar je umrla zlomljenega srca zaradi izgube moža in očeta. Kmalu zatem so umrle tudi vse druge ženske, tako da je Fintan ostal sam v tej deželi. Postane losos, kasneje pa orel in jastreb. Živi 5500 let po potopu, od koder spet postane človek in pripoveduje zgodovino Irske. Irska je nato 300 let nenaseljena, vendar dokler ne pride druga skupina ljudi, vodi jih Partholon, ki je potomec Noeta preko Megoga. Na Irsko pripluje preko Gotije, Anatolije, Grčije, Sicilije in Iberije. Med njimi so tudi Partholonova žena Degnat, njuni 4 sinovi in drugi. Ko pridejo, je tam le ena odprta planjava, 3 jezera in 9 rek. Očistijo še 4 ravnine in nadaljnjih 7 jezer izbruhne iz tal. Zaslužni so za uvedbo živinoreje, oranja,
kuhanja, pivovarstva. Prav tako otok razdelijo na 4 dele. Borijo se in premagajo skrivnostne Fomorce, ki jih vodi Kikol Digi Tantaš. Po 30 letih Partolon in njegovi ljudje, zdaj 5000 moških in 4000 žensk, umrejo zaradi kuge v enem samem tednu. Samo en človek, Tun Mag Kairil, preživi. Tako kot Fintan živi stoletja v številnih oblikah, tako da lahko pripoveduje irsko zgodovino. Irska je nato 30 let nenaseljena, dokler ne pride tretja skupina ljudi. Vodi jih Nemet, ki je prav tako potomec Nojeta preko Magoga. Iz Kitije, današnjega območja Armenije, so se ob Kaspijskem morju odpravili s 44 ladjami, a po letu in pol plovbe je edina ladja, ki je dosegla Irsko, Nemedova. Na krovu je njegova žena, njegovi 4 sinovi in drugi. V času, ko so bili na Irskem, so Namibijanci očistili 12 planjav in zgradili 2 kraljevi utrdbi, 4 jezera pa so počila iz tal. Zmagajo v 4 bitkah proti Fomorcem. Potem, ko Nemet in mnogi drugi umrejo zaradi kuge, Namibijance zatirata Fomorjanca Konand in Morc. Vsak Samain, to je 31. oktobra, so Fomorcem morali dati 2/3 svojih otrok, svojo pšenico in mleko. Sčasoma se dvignejo proti Fomorcem in napadajo Konandov stolp s 60 000 bojevniki. 30 000 jih je bilo na morju in 30 000 na kopnem, ter premagajo Konanda. Morc na to napade in skoraj vsi Namibijanci so ubiti v boju ali pa jih odnese morje. Samo ena ladja s 30 možmi pobegne. Nekateri gredo na sever sveta, nekateri pa v Britanijo in postanejo predniki vseh Britancev, nekateri pa na jug, v Grčijo. Tiste, ki so odšli v Grčijo, so Grki zasužnili in jih prisilili, da nosijo vreče zemlje in gline. Po 230 letih odplujejo nazaj na Irsko. Znani so kot Fir Bolg, prevedeno lahko tudi možje s torbicami. In vsebujejo 2 podskupini, znani kot Fir Doman in Fir Galion. Pod vodstvom svojih 5 poglavarjev Irsko razdelijo na 5 provinc. Gan zavzame severni Munster, Sengan zavzame južni Munster, Genan zavzame Connacht, Ruri zavzame Ulster in Slanga zavzame Leinster. Zaporedje 9 visokih kraljev vlada Irski naslednjih 37 let. Tisti, ki so šli na sever sveta, so nadnaravno nadarjeni. Tua de Danann, ki predstavljajo glavne poganske bogove Irske. Prevod bi lahko bil ljudje od boga Danu. Na Irsko pridejo v temnih oblakih in pristanejo na Šlif an Iring na zahodu, ter seboj prinesejo 4 zaklade. Borijo se proti Fir Bologu za lastništvo Irske v prvi bitki pri Magtureidu. Tua de Danann zmagajo. V nekaterih različicah Fir Bolg pobegnajo z Irske in se naselijo na oddaljenih obalnih otokih. V drugih pa jim dodelijo provinco Connacht. Tudi Tua de Danann so se lotili čiščenja plenjav in povzročili izbruh novih rek in jezer. Nenehne pustolovščine Tua de Danann sestavljajo celoto tega, kar zdaj imenujemo mitološki cikel. Za njih sta svetova samo 2, ta in onostranstvo, ki ga vidite na sliki. Obstaja le sedanjost, preteklost in prihodnost ne obstajata. Sveto število je 3, ki pomeni triedinost, na primer zemlja, voda in zrak. Drugi pomen je lahko življenje, smrt in reinkarnacija. Pri krščanstvu pa je ta pomen Oče, Sin in Sveti Duh. Ko govorimo o irski mitologiji, govorimo o celotnem otoku Irske ter zahodnih otokih Škotske. Kakšna zgodba o njih bo zagotovo izrečena, ko bomo govorili o škotskem otoku Skye. Legende, ki obkrožajo vdore in oblikovanje Irske,
kot je opisano v knjigi Invazij, se nadaljujejo do sorazmerno poznega datuma, sočasno s pisanjem knjige. Glede na poznejše dele knjige so bile ljudje v Skitiji potomci Noetovega sina Jejfeda. Eden od njihovih članov je bil Fenius, ki je bil med ljudmi, ki so gradili Babilonski stolp. Fenius je bil velik jezikoslovec in ko je jezike ločil Bog, je edino on ohranil znanje o vseh. Njegov vnuk se je imel Gethal-glas, ki je oblikoval gelski jezik iz 72 jezikov, ki so takrat obstajali. Gethel in njegovi potomci so živeli v Egiptu. Sam Gethel pa je bil prijatelj z Mojzesom. Po eni zgodbi je Mojzes Gethelu rešil življenje, potem ko ga je ugriznila kača, tako da se je s palico dotaknil prizadetega dela. Koža je na tem mestu postala zelena in od tod tudi njegovo ime Gethal-glas, kar pomeni Gethal zeleni. Mojzes je tudi razglasil, da bo Gethel zavedno varen pred kačami in da katerakoli dežela, ki jo bo naselil, ne bo imela kač, ki bi nadlegovale njega ali njegove potomce. Ta pripoved je precej v nasprotju s kasnejšo zgodbo o Petriku, ki je pregnal kače iz Irske. Po dolgih letih in številnih dogodivščinah so Gethelovi potomci zapustili Egipt in dolgo potovali po Sredozemskem in Kaspijskem morju, preden so prispeli v Španijo, ki so jo s silo podjarmili. Ta očitno domišljijski opis gibanja teh ljudi je neverjetno blizu arheološkim dokazom, najdenim v zvezi s premiki ljudi v tem času in iz teh istih regij. Morda je knjiga Invazij veliko bolj točna, kot smo si ji pripisovali. Drugi odlomek na primer navaja, da je leta 1620 pred našim štetjem umrl Tigrmas s 3/4 irskih mož in sledilo je 7 let brez kralja. Sicer ni opisano, zakaj so Tigrmas in vsi ti ljudje umrli, vendar iz arheoloških dokazov vemo, da je leta 1628 pred našim štetjem izbruhnil vulkan Santorini in povzročil drastično spremembo svetovnih vremenskih vzorcev, kar je povzročilo večletne nenehne zime na Irskem. Več majhnih izsekov iz starodavnih irskih legend se je izkazalo kar za točne. Kralj se je v času Gethela imenoval Breogan in zgradil je velik stolp za zaščito na novo pridobljenega španskega ozemlja. Nekega jasnega večera je njegov sin z tega stolpa videl Irsko. Mil je bil Breoganov vnuk, zapustil je Španijo, da bi izvedel več o domovini svojih prednikov, Skitije in Egipta. Njegova prva žena je umrla v Skitiji, ko pa je bil v Egiptu, se je ponovno poročil s faraonovo hčerko, ki se je imenovala Skota. Prav ona je dala ime plemenu, kateri so kasneje postali Škoti. Njegova prva žena mu je rodila 26 sinov, Skota pa je rodila nadaljnjih 6. Vsi so imeli pomembno vlogo pri prevzemu in poimenovanju Irske od Tuatha Dé Danann. Mil je odplul proti Irskem, vendar se je na poti ustavil v Španiji, da bi rešil nekaj težav, ki so se pripravljale in tam je bil ubit. Medtem je njegov stric že odplul proti Irskem in pristal ravno v trenutku, ko so se kralji Tuatha Dé Danann posvetovali, da bi določili, kako bi najbolje razdelili deželo med seboj. Je prišel s predlogom, ki se je na videz zdel zelo pravičen, toda Tuatha Dé Danann so bili sumničavi glede njegovih namenov in na njegovi poti nazaj so ga ubili. Njegovi privrženci so se vrnili v Španijo in se združili z Milovimi sinovi, da bi se vrnili na Irsko in jo zavzeli s silo. Ko so se približali Irski, je Eranan splezal na jambor, da bi si bolje ogledal kraj, ta je padel in umrl. Drugi Milov sin je veslal naprej, a se mu je zlomilo veslo. Padel je nazaj v morje in se utopil. Končno so pristali v zalivu Kenmar v okrožju Kerry.
In pesnik Aldin je bil prvi, ki je stopil na irska tla in izgovoril pesem, ki je bila čarovne narave in je opisovala prelepo Irsko. Ko so bili vsi moški na kopnem, je Aldin izgovoril še eno krajšo pesem, ki je bila očitno čarobna invokacija narodnost morja okoli Irske. Sinovi Mila so nato naleteli na 3 boginje Tuatha-Dé-Danann, Banbo, Paulo in Eru, od katerih je vsaka zahtevala, da se Irska poimenuje po njih. To je bilo odobreno in Irska, Aire v irščini, še vedno nosi ime ene od teh starodavnih boginj. Milovi sinovi so naleteli tudi na moža boginj, Mag-Cuila, Mag-Kjeta in Mag-Grejna. Te povezave, skupaj s poimenovanjem otoka, so Milovim sinovom dale zelo pomembno čarovno povezavo s suverenostjo Irske in rodovitostjo zemlje. Ti 3 bogovi so prosili, da jim dovolijo, da še 3 dni obdržijo kraljestvo Irske in da se v tem času Milovi sinovi vrnejo na svoje ladje in počakajo ob irski obali na razdalji 9 valov. Strinjali so se s tem, vendar ko so sedeli na svojih ladjah, so jih druidi Tuatha-Dé-Danann prevarali, tako da so povzročili veliko nevihto, kar jih je odneslo še dlje v morje. Bili so v nevarnosti, da jih bo preplavilo, dokler Aldin, edini, ki je poznal, da gre za čarobno nevihto, ni zapel čarobnega verza, ki je pomiril morje in jim omogočil vrnitev. Čarobno spominjanje na suverenost Irske, ki sta jo v pesmi simbolizirala Temhar, staro ime za Taro, in Eru, je imelo želeni učinek in Milovi sinovi so lahko ponovno pridobili deželo. V navalu jeze zaradi izdaje Tuatha-Dé-Danann je Don grozil, da bo pobil vse na Irskem, ko bodo prispeli tja. In ob tem je spet zapihal veter in on in njegov brat Aireh sta se utopila. Preživeli Milovi sinovi so pristali na Irskem ob izlivu reke Boyne in po veliki bitki proti Tuatha-Dé-Danann pri Tailtiu so zmagali. Od njih naj bi izvirali današnji prebivalci Irske in Škotske, znani pod skupnim imenom Gali. Severna Irska je bila ustanovljena leta 1921, ko je bila Irska razdeljena na 2 dela. Večina prebivalcev Severne Irske je bilo unionistov, ki so želeli ostati znotraj Združenega kraljestva. Na splošno so bili unionisti potomci kolonialistov iz Velike Britanije. Medtem ko se je južni del Irske, ki je leta 1922 postala tudi Irska svobodna država, bila v večjem delu katoliška. Torej na Severnem Irskem imamo na eni strani protestante oziroma unioniste, ki se imajo za Britance, na drugi strani katolike oziroma nacionaliste, ki se imajo za Irce in želijo skupno irsko državo. Regija, ki je zdaj Severna Irska, je bila temelj irskega upora proti angleškemu kolonializmu v poznem 16. stoletju. Kraljestvo Irske pod nadzorom Anglije je leta 1542 razglasil angleški kralj Henry VIII, vendar je irski odpor naredil angleški nadzor nepopoln. Težave, ki so se začele v poznih 1960 letih, so predstavljale približno 30 let ponavljajočih se dejanj intenzivnega nasilja, v katerih je umrlo 3254 ljudi in več kot 50.000 žrtev. Od leta 1969 do 2003 je bilo več kot 36.900 incidentov s streljanjem in več kot 16.200 bombnih napadov ali poskusov bombnih napadov. Spor je povzročil sporni status Severne Irske v Združenem kraljestvu in diskriminacija irske nacionalistične manjšine s strani prevladujoče unionistične večine. Leta 1998 je bil sklenjen mirovni proces, ki je vključeval izjavo o prekinitvi ognja večine paravojaških organizacij
ter popolno razorožitev, reformo policije in ustrezen umik vojaških enot s cest in z občutljive meje na južnem Amaheju in Fermidahu, kot so se dogovorili podpisniki sporazuma iz Belfasta, splošno znan kot velikonočni sporazum. To je ponovno poudarilo dolgoletno britansko stališče, ki ga irske vlade še nikoli prej niso potrdile, da bo Severna Irska ostala v Združenem kraljestvu, dokler večina volivcev na Severnem Irskem ne bo glasovala drugače. Irska ustava je bila leta 1999 spremenjena, da bi irski narod dobil možnost suverenosti na celotnem otoku. Površina Severne Irske je okrog 14.000 kvadratnih kilometrov, prebivalcev je okrog 1,9 milijona. Glavno mesto Severne Irske je Belfast. Severna Irska nima uradne zastave. Obstajata sicer dve neuradni zastavi, ulsterska in satirična zastava Svetega Patrika. Ulstersko zastavo je vlada Severne Irske uporabljala od leta 1953 do ukinitve vlade in parlamenta leta 1973. Od takrat nima uradnega statusa, vendar jo še vedno uporabljajo kot zastavo Severne Irske za mednarodno zastopanje Severne Irske na nekaterih športnih tekmovanjih, kot so igre Commonwealth. Satirična zastava Svetega Patrika pa predstavlja Severno Irsko posredno kot Irsko na zastavi Unije. Včasih ga uporabljajo med paradami in ob dnevu Svetega Patrika na Severnem Irskem in se uporablja za predstavljanje Severne Irske med nekaterimi kraljevimi dogodki. In pristal sem na megleno in rahlo deževno letališče Belfast. Do Belfasta me je ločilo čez 30 km. Edina možnost je bila vožnja z avtobusom. Na avtobusu sem naredil manjšo nesrečo, ko sem eni Kitajki po nesreči vrgel svojo potovalko na njene noge. Še sedaj se spomnim dogodka s slabo vestjo. In prispel sem v Belfast, mesto z okoli 350.000 prebivalci in površino okrog 132 kvadratnih kilometrov. Do zgodnjih 1080-ih je bilo na tem mestu veliko pristanišče. Belfast je v 19. stoletju igral ključno vlogo v industrijski revoluciji in postal največji proizvajalec lanenega platna na svetu in dobil vzdevek Linenopolis. Od leta 1888 je imel status mesta, zato je bil glavni center irskega platna ter industrije za predelavo tobaka, vrvi in ladjedelništva. Harland and Wolff, ki je zgradil Titanic, Britannic in Olympic, je bila največja in najuspešnejša ladjedelnica na svetu. Kasneje se je razvijala tudi vesoljska in raketna industrija. Zaradi industrializacije in notranjih selitev je Belfast postal največje mesto na Irskem. Po razdelitvi Irske leta 1922 je postal glavno mesto Severne Irske. Njegov status svetovnega industrijskega središča se je končal v desetletjih po drugi svetovni vojni. In tako sem prispel v deževni Belfast. Šele ob prihodu v mesto sem spoznal, da mi je nespanje na letališču pustilo posledice. Bil sem utrujen in kar nisem vedel, kaj naj naredim. Zbal sem se, da bom imel prtljago premočeno, tako da sem poiskal, kje lahko dam kovček za nekaj ur. Tu v Belfastu je za rezervacijo kovčkov bolj priljubljena aplikacija Stasher. Uporabniška izkušnja je bila slabša od aplikacije Luggage Hero, vendar je bila cenovno ugodnejša. Na koncu le to šteje. Za rezervacijo kovčka sem dal 6 funtov. Najraje sem prek Stasherja rezerviral oddajo kovčka v hotelu Premium Inn. Ko sem se znemil od večne prtljage, sem se z dežnikom sprehodil čez sam center Belfasta. Najbolj poznani most je Queen's Bridge, ki je poimenovan po kraljici Viktoriji.
Ko sem se sprehajal po cesti in hodil iz ene strani ceste na drugo, sem najprej pomislil, da sem prišel na Balkan. Ja, Balkan. Zeber sploh ne poznajo, pešci ne upoštevajo rdečega semaforja, pešci izsiljujeta avtomobile, vse se mi je zdelo kot kaos. Nič mi ni bilo jasno. Šele na Škotskem mi je turistični vodič povedal, da v Združenem kraljestvu ni voznik car, ampak pešec. Ravno obratno, kot je v preostalem delu Evrope. Če hoče iti pešec čez cesto, mu mora voznik ustaviti. Ne vem, kako naj opišem. Ko sem se sprehajal, nisem se mogel odločiti, ali mi je mesto sploh všeč ali ne. Na eni strani imamo lepe hiše z rožami, na drugi strani pa imamo območja s polno grafiti. Imel sem tak občutek, da ima mesto dva obraza. Nekateri grafiti so res lepi. V nekaterih predelih mesta je grafitov res polno. Veliko je pa tudi takih mest, kjer se rišejo grafiti na grafite. Ko sem se sprehajal po ulicah, sem opazil skulpturo iz plaščic. Na sredini je bil tlor iz centra Belfasta, okrog pa plaščice, ki so jih naredili otroci. Izvirno. V katero plaščico ste se najprej zazrli? Meni je najprej padla tale v oči. Tu je še primer trgovskega centra, to je pa Belfast City Hall, je meščanska stavba mestnega sveta Belfasta na trgu Donegal. Obrnjena je proti severu. Takrat so ravno postavljali znak za Belfast. Rezultat postavitve vam bom pokazal v naslednji epizodi. Belfast je res zanimivo mesto z dvema obrazama. Na eni strani je vpliv Irske, na drugi strani popoln vpliv Anglije. Dva svetova v enem. Na samem Irskem mi je bil najbolj všeč koncept trgovine centra. Je veriga trgovin, ki deluje na Irskem in severnem Irskem. Vodi jih skupina Musgrave, to je irski trgovec s hrano. Vse trgovine pa so v lasti posameznih franšizojemalcev. Veriga ima 3 različne formate trgovin, ki so na voljo. Manjša prodajna mesta Quick Shop, srednji veliki food market in večji supermarketi. Trenutno je v Republiki Irski več kot 450 trgovin centra, na severnem Irskem jih je 120. Kaj je tako posebno pri tej verigi? Večina trgovin centra ponuja sveže kuhano in pripravljeno hrano. Poleg tega imajo kotičke, kjer lahko hrano tudi poješ v sami trgovini. Moram reči, da je ideja res odlična. Nekatere trgovine imajo celo svoje kuhinje. Na sliki vidimo eno tako trgovino. Zunaj in v notranjosti ponujajo sedišča, da lahko v miru poješ kupljeno hrano. V tem dnevu še nisem poznal koncepta trgovine, tako da si hrane na žalost nisem kupil tukaj. Sem si pa privoščil v Granny Annie's Kitchen, po slovensko kuhinja pri babici Annie. Ambient mi je bil zelo všeč. V izložbi tudi ni manjkalo steklenic irskih viskijev. Privoščil sem si en hamburger s pivom ter tudi sladico. Vse to me je prišlo okoli 28 funtov. Ja, kar drago. Še vedno sem v šoku, da je pivo stalo 8 evrov. Popoldne pa je lepo posijal sonček, tako da sem se lahko sprehodil do mojega prenočišča. Bil sem zelo utrujen, tako da sem šel tja takoj, ko je bilo možno. Do centra mesta je stanovanje bilo oddaljeno med 30 in 60 minut hoje. V tem dnevu sem prespal prek Airbnb-ja. Soba je bila res izvrstna. Prav tako tudi kopalnica. Počutil sem se res kot kralj.
Bilo je tudi najcenejše prenočišče na celotnem potovanju, 42 € na noč. Če še kdaj pridem v Belfast, zagotovo rezerviram sobo tukaj. Evo, to je bil povzetek prvega dne na Severnem Irskem. Upam, da vam je bila epizoda všeč. V naslednji epizodi pa ostajamo na Severnem Irskem. Ogledal si bom znamenitosti izven Belfasta. Se slišimo do naslednjič.